Zdravo in lepo zdravo v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Tukaj smo na Hrvaškem v prelepem narodnem parku Krka. Skradinski buk je največji in najpogosteje obiskan slap na reki Krki in sodi med ene največje znamenitosti Hrvaške. Poleti pa se lahko tukaj tudi kopate. Reka Krka ima 7 lehnjaških slapov, ki so kraški fenomen. Imamo tudi nekaj muzejev, v katerih si lahko pogledamo, kako so včasih živeli. Ula, veš, kaj je bilo to? Kuhna je to. Korišče, lej, tam so kurel. Evo, punce, to so pa statve. S tem so tkali blago. Poglejmo si, kako dela. Takole so pa včasih zime minevale. Ej, kaj ti je bo najboljši konc? Tista velika. Zaradi edinstvenega okolja reke Krke se park ponaša tudi za zelo bogato floro in fauno. Na območju parka se nahaja kar preko 1100 rastlinskih vrst. Prekrasen izlet, za katerega pa si morate vzeti vsaj pol dneva. V poletnih mesecih zna biti po parku kar precejšna gužva, zato za obisk predlagam zgodi spomlad ali pa jesenske mesece.